Hej, draga družba, dobrodošli v še en TikTok Time. Mislim, da je to zdaj že po vrsti četrta oddaja, pazite to, četrta oddaja danes, dame in gospodje, jaz upam, da nas gledate, da nas spremljate, da čekirate, kaj počnemo. Namreč jaz imam še vedno to neko utopično željo, da bi mladina, ki je non-stop na telefonih, ki sploh ne ve, kak televizija zgleda, ki ne gleda televizije, začela televizijo spremljati in ugotovi, da je lahko TikTok dobra stvar tudi na TV-ju. Dali smo priložnost že kar parim TikTokerjem, dali bomo priložnost še večjim TikTokerjem, torej vabimo vse možno, vabili bomo vse možno. Vidimo tudi par nagradnih iger, skratka, gledajte, res bo fajn in jaz sem res vesel, da ta oddaja laufa, da je zaživela, da dejansko se odzovete. Vidim tudi po odzivu na TikToku, da se dogaja. Lej, upam, da bo to ratalo, veš, da bomo vsako oddajo boljši, bolj gledani, bolj zanimivi in bolj fajn, ne? Zdaj pa predno jaz povem, kdo bo danes gost in kaj se bo pravzaprav dogajalo, bi pa jaz, najdel sem namreč na gostovem, Šegonovem TikToku, tudi sem vedel, da to objavo, ne? Preklet, ne smem preklinati, ker otroci gledajo, ampak ne morem verjeti, kaj on objavil gor, ne? In upam, da se bo to vsaj malo videlo, no? Čakaj, vmes kliknil ta njegov TikTok, paziti to, ne? Marija, malo sem še pozno snemanje. Oj, hej. A čakaj, mama, nisi ti rekel, da si vžejem, pa ti tudi... Mene in Jernejo dobil skupaj, paziti to! In mi je mislila, da on to snema! Mi smo se ljubčkala in on jo je dobil! In on je to objavil, on je to fucking objavil, ne? Kva prpizdi je pa to, ne? Ne morem verjeti, kaj je naredil, ampak glej, Šegon, če gledaš, ne? Pazi se ti mene, ne? Pazi se ti mene, stari moj, ti si meni life uničil, ne? Ti si meni uničil life, stari moj! Pazi se ti mene, ne? Dame in gospodje, gremo mi na našega prvega današnjega gosta, ki nam je že pokazal studio, tako vsaj pravi, ne? Tako vsaj pravi. On je en res zabaven fan, spoznali ste ga tudi v šovu Slovenija ima talent. On je en res čudovit dečko. Poznate ga TikTokerji pod imenom Bakreni, ne? Kak mu je v resnici ime, bo povedal sam. Skratka, on se dela norca iz svojega porekla, on prihaja iz enega takega lušnega romskega naselja, ima seveda v vsakem slovenskem mestu po 3 otroke in kar je pri njemu zanimivo, ne? On je tako mali, da se ga ne vidi, pazite to. On je manjši od tega, kaj jaz v hlačah, dame in gospodje, in to v hlačah, ko ni v velikem stanju, on je manjši od tega. Ladies and gentlemen, dame in gospodje, z nami je fenomenalni, prekrasni, strašno zabavni Bakreni. Bakreni, lepo zdrav in dobrodošel v TikTok Time. Sem se kaj zmotil pri tej najavi? Sem se kaj zmotil? Je, dobro, otrok glih nimam toliko, ne? Koliko jih imaš? Dva imam. Čakaj, 2 imaš 100. Koliko jih imaš, ko ne vema? Za 2, sem tudi jaz vem za 2. Ja. Tako da ne vem. Glej, ti si na TikToku si znan kot Bakreni, ne? Koliko ti je ime v resnici? Drugače mi je ime Andrej, pišem se Bajič Čarkezi, tako me tudi moji vsi poznajo več ali manj, ampak širna Slovenija me je spoznala kot Bakreni. Kot Bakrenega. Predno gremo na Slovenija ima talent, gremo takoj na TikTok, ne? Tam si ti delaš norca iz Romov, ne? Torej samega sebe se norčuješ, skozi nekaj kradeš, skozi se zafrkavaš. Zakaj si dobil to idejo, da bi dejansko, ker pravi, da so Bosanci so ponavadi znani po tem, da se sami sebe delajo norca, Slovenci to kao ne znamo, ne? A veš, Slovenci delamo z drugih norca radi, ne? Ti se pa delaš samega sebe in s tem ti je ratalo. Dej razloži, kak si prišel na to delano. Pa veš, mene skozi me je zilo to, da so vsi govorili čez cigane, da... Čakaj, lahko reče malo cigane, lahko reče Rom, kje smo tu? Poslušaj, meni ti reči, kak ti želiš, meni teči vseeno. Ti lahko reče mali cigo? Komod. Ok, povej. Mali cigo z velikim. Mali cigo z velikim, ok, povej, ja. Ne, jaz sem, skozi me je zilo to, se veš, po Facebooku, to, ko so kaki naši nekaj naredili, to so nas klali po vseh medijah. Pa sem jaz odločil, da se raje jaz iz tega negativnega odzivanja spreobrnem, da se bo vsaj ljudje malo nasmejali. In dejansko jaz se ne delam norca iz tega, kar jaz pač počnem iz ciganov, iz sebe, ampak želim širni Sloveniji in vsem tudi mogoče Balkancem pokazati, da se znamo tudi cigani pošaliti na svoj račun. In meni je ratalo, ja. Ampak mislim, ko so ljudje to prvič videli, te tvoje fore,
Kaj so rekli na začetku? So bili zmedeni, so gledali tega, kva ta cigan se tu ven meče, a so se takoj smejali? Ker zdaj vem, da te imajo ful radi, no? Ja, jaz sem bil ful presenečen. Dejansko je moj svak na svoj TikTok profil dal en moj posnetek, ko sem te neke fore govoril o ciganih, pa samo v srbo-hrvaščini. In je v 2 dneh prišel do 400,000 ogledov. Ampak potem, se veš, to prijavijo in so posnetek mogli izbrisati. In sem si sam naredil svoj profil. In pol sem začel s tem tako delati. In dejansko so me ljudje zelo dobro sprejeli. Jaz sem mislil, da res, da me bodo požrli na družabnih omrežjih, ampak ne. Dobro, naši so bolj tak, ne. Veš, imaš no, mislim, to je, no, kaj pa tvoji, ne, bom rekel, so bili jezni, ti moramo nas zagovarjati, kaj naš ti zdaj tu? Kaj so rekli, so razumeli? Pa zdaj razumejo, zdaj, ker dejansko že lahko rečem, da mi to je prineslo tudi kar lepo finančno. Pa če ti dejansko si stand-up komik tudi, ali dejansko sem stand-up komik. Pa nastopaš s tem? Nastopam tudi dosti. Pa kdo te najame? Pa več ali manj me najamejo zdaj za kakšna presenečenja na rojstnih dnevih, bo tudi kakšna gostovanja na televizijah, če bo seveda korona dovolila. Pa so me kar na nekaj festivalih za letos povabili, tako da Tukaj čujem enega otroka, je tvoj? En otrok se joče, to je tvoj otrok? Ne vem, to pa moraš to gospod vprašati. Ker črn je, ne? Čuj, to mi povej, kaj pa recimo ta današnja družba, danes živimo v enem takem obdobju, ko je vse prepovedano. Ko vse, kar rečeš, moraš paziti, ali si seksist, ali si homofob, ali si ksenofob. Si imel s tem kaj težav, recimo, da si rekli, da si šel predaleč, ne vem te, kdo prijavil na teh tvojih štosih omrežjih, ali je šlo skozi. Ker danes gledam se, karkoli je rasno, ali če ženske rečeš malo čudnega, takoj te prebije na križ. Živimo v nekem čudnem času, ko niti humorist več ne sme v bistvu biti drzen, kar je poanta dobrega humorja. No? Pa to moraš paziti. Pa kje je ta meja? No? Ugotoviš sam, kje je ta meja? Pa jaz sem že mislil, da sem že jaz mejo kar prebil, tako da so me parkrat že prijavili, ne? So mi tudi blokirali Facebook, Instagram, ampak to mene nič ne ustavi. Jaz sem brez dlake na jeziku. Greš naprej? Grem naprej. Okay. Dajmo pogledati prvi sklop tvojih tiktokerskih videov, da malo gledalci spoznajo, kaj za vraga ti počneš. No? Dajmo režija, zavrtimo. Takoj vaj spod mize, takoj vaj spod mize. Nisam pravo. Takoj vaj spod mize. V moji kući meni ne da nišće guču, da bo nja šel ispod mize. Alo, ti ka to zdaj gledaš, nikdar se mi več ne smej, da boš me videl na biciklini. Mogoče ti bicikli nekdo bil tvoj. Jaz me kolega pital, da bo mi vrnil njegovih 100 evrov. Sem mi prav, majster, pa, če bi imel, bi ti dal, resno. Da pa jih manj, te jih pa jaz nucam, oziroma moja žena. Včeraj mi je žena med seksom pravila, da sem kak tornado. Zača se razburljivo vse, konča se pa katastrofalno. Take le strelaš ti, ne? Take. A ti povem jaz nekaj, ne? Ti ne slediš na mojem TikToku ali ne? Ne vem. Vzam fucking telefon pa to preveri, ne? Ti mene fucking slediš, ti mali, miniaturni... Pa zakaj si mislite, da sem dvometraž? Ja, ker zgledaš... Zato je, ker sem toliko žlebov že odnesel. Zgledaš nevaren, ne? Povej, če slediš mojemu profilu, preden sploh nadaljujemo, ne? V moji fucking kodaji si gost in me ne slediš na TikToku, ne? Ja, zdaj me slediš, ki si bil prej? Ja, pa nisem vedel, da imaš TikTok, jaz sem te na Facebooku, pa na Instagramu. Kako bi lahko imel dajal TikTok time brez znam TikTok? Jaz sem dal, to pa imaš prav, ja. Kje moja nora blesava glava? Pa se to ne moreš verjeti. Čuj, ta tvoja velikost, no, te tvoji centimetri, te kaj uvira to v življenju? Recimo, ker tvoja punca kako velika? Isto kot jaz. Isto kot ti? Jo. Koliko si velik? Ne punca, žena. Koliko si velik? 1,40 m? 1,60 m. 1,60 m? Ja. Kaj lažeš? Jaz sem tak, veš? Ja. Čakaj, 1,60 m si velik? Ja. Pa mislim, ko greš po cesti, se te vidi. Zdaj pravijo, da se me vidi, ne? Jaz sem mislil, da se jaz oni stožec, veš, da se morajo izogibati uvira. Se delaš zdaj norca z te višine? Da pa se nisi tak mali, no? Ne, včasih jaz sem bil prej v vojski zaposlen in so me skozi zajebavali. Ko smo na počku imeli kakve vaje po zimi, da oni vejo, kje so moje sledi, ne? Ker tam se vidi, kako nekdo hodi, ne? Pa ena špura po sredini, ne? Da pole jajca za sabo vlačim. Pa se tebe se tako strelit ne da, ker te ne bi ven videl. Se pa glizaj tega. Ja. Ti, kaj imaš pa s temi forami, da vedno karkoli vidiš, ukradeš, ne? Kaj imaš s tem, pa da te vprašam, kaj si nam zdaj tu v studiu ukradel, ne?
Zdaj še nič. Pa če imate so plastiko, kaj vam s plastiko? Plastiko noben ne kupuje. Ti v bistvu baker kradeš, ne? Kradem, ne. Ja. To je bolj tako metaforično, jaz bolj grem na teoforu, ne. Ja, ja. Ukradel še res nisem nič. Še. Ne še, opa. Nikoli ne smeš reči, ne lažem. Kaj Sem v trgovinici eno čokolado. Si ukradel? Ja, sem bil nekje 10 let star. Ja? Pa ne boš verjel. Da je bilo to lani? Ne. Koliko si star zdaj? 32. 32, si slej star 13 let, je vem ti. Pa se to ne moreš verjeti. Ok, no kaj povej, ja. In to je čista resnica. Ja. Prijem jaz tako pred blagajno in se jaz čokoladico v hlačnico vtlačim, pa mi ravno pred blagajno izpade. In me blagajničarka dobila, veš kako me je nahrulila. Ja. In takrat sem si res obljubil. Da ne boš- Sem res, Andrej, nikoli več. In res nikoli več mi ni nič iz hlačnice spadlo. Dajmo pogledati drugi sklop Andrejevih videov, no, kaj ga on sirje, ne, dajmo pogledati. Eno dejstvo, ko vam zdaj povem, mi cigani ne krademo, mi si sposojamo za nedoločen čas in to je velika razlika. Amen. Pred 2 tednoma smo kupili psa, zdaj se pa žena začela boniti, ne, on stop lajava doma, zdaj pa te, če što zna koga ali pa ko bi što imel, ne, žena je viska 160 cm, ima 45 do 50 kg, blond, ne, naravno blond, pa zna dobro kuvat, puca, peče, ne, pogače peče, ne, oziroma pecivo, da te malo bolje razmili. Tako, če koga interesira, me kontaktirajte. Daj mi povej, Slovenija ima talent, ne? Tam si pa pel, ne? Ne, tudi komik si bil. Komik sem bil. Glasbenik si pa tudi, ne? Tudi sem glasbenik. Nisem gledal, več zato ne vem točno, ampak tudi tam si imel komične nastope. Ja, tako. Kje si prelezel? Naslednji krog sem šel. Kaj se je pa zgodilo? Ja, v polfinalu, mogoče nisem bil tako zanimiv, ne. So rekli, glasujte za njega, pa so iskali za koga, ne? Ja, okay. Tudi to, ja. Verjetno. Mislim, si ga ti polomil, misliš, ali oni niso pošteni? Ne, oni so ful pošteni. Glej, realno, niti če bi me izbrali v polfinalu, ne bi mogel sodelovati, ker vsaki drugi, tretji dan se vozite v Ljubljano na vaje. Tako naporno je to. Ja, naporno je to, ni to službeno ne gre skozi niti realno finančno, ker to ne dobiš nič plačeno, ne. Čakaj, pa kak Rom si ti, da imaš službo? Čuden, to mi si pravi, čuden. To res ne gre skupaj, ne? To je res čudno. Čuj, in kaj si odnesel te Slovenija ima talent zgodbe? Ogromno prepoznavnost. Po tisti oddaji se mi je dejansko, lahko rečem, da se mi je svet obrnil na glavo v pozitivni smeri. Nastopi so se vrstili en za drugim, pol pa korona, ne, spet se je zaprla. Ja, upam, da bo letos drugače. Glej, namreč to sem te zato vprašal, ker fajn je, da poudarimo, da pri takih šovih, ne, ni nujno vedno samo zmagati in priti čist do kraja. Mnogi več odnesejo od tega, da se samo tam, pa da pride, ne vem, polfinale. Začetne tekmovanje, če si ti faca, ti dejansko to odpre pot, tako si sam rekel, ne. Kaj pa muzika tvoja? Tudi prav poješ ali igraš, ali kaj, imaš band? Imam band, ja. Sliši na ime For You. Zdaj smo sicer Andrej Bakreni in For You, ker tudi promoviram sebe, imamo zdaj več nastopov. Zdaj si se prevzel. Malo smo šli glede na to foro, ne. In Axl Rose Gansi, ok, ja. Sicer preigravamo bolj komercialno glasbo, zabavno, hrvaško, glavno balkansko glasbo. Več ali manj poroke, rojstni dnevi, tudi zmes kakšni koncerti se najdejo. Poš kakšne avtorske? Imaš kakšne avtorske? Imamo 2 avtorski skladbi. Pa čak ti poješ, ali kaj? Pojem, ja. Naj bi, no. Znaš kaj zapet? Mislim, za mene, lahko zapoješ kaj za naše gledalce. A kapela. A veste, eno bom pa res zapel. No, daj. Ena pesem pravi tako. Pozabil vas nikdar, ta stari čebelar. Jaz bom pa zdaj tako rekel, ne. Pozabil vas nikdar, naš Gartner je cigan. A zdaj sem pa jaz cigan, ali kaj? Zdaj se z mano druži, stari. Zdaj sem vaš. Zdaj si naš. Ja, se temen sem, ne? Ja, saj glih to. Pa bi lahko jaz bil v tej ciganski družbi. Sem jaz iz tega materijala. Si. Ker jaz edino, kar znam kraditi, so hlačke, ne? To je edino, kar znam dobro kraditi, ne? To znamo mi tudi. Ja, pa srca znam kraditi, ne? Ne me je, pol pa ne moreš ti k nam priti, ne. Sem vaš. Ker glej, pazi to zdaj, moja babica po očetovi strani se je zaljubila v enega madžarskega cigana pred vojno in je gledala, kako on igra na violino. In jaz, kakor vem, imam en del ciganske, madžarsko-ciganske krvi v sebi. Tako se govori.
To je resnična zgodba, ne? Samo dejansko prekmurski cigani pravijo, da smo kao mađarski cigani, izviramo nekaj iz Mađarske. Nekaj besed celo imamo v svojem jeziku, isto iz Mađarske. Znal sem celo štet po cigansko do 12, pa sem zdaj pozabil, ne? Ajde da čujem. Ne, pozabil sem. A te bom naučil? No, ne. Jake. Kva? Jake. Jake Gyllenhaal. Jake. Ne, Jake. Jake. Kaj? Jake. Jake. Duj. Duj. Trin. Jake, duj, 3. Štar. Šta? Paunč. Paunč. Ja. Šof. Šof. Efta. What the fuck, stari, kva? Čisto enostavno, efta, uftu, enja, diš. Diš. Diš je 10. Uftu je diš. Ok, da sem dolžen spoštovanje. Bakreni, gremo pogledati čez zadnji sklop tvojih videov. Včeraj sva za ženo gledala Titanic, ne. Kaj si ti, no, kaj sem se sprejel, kaj. Skuse so mi tako tekle, kot v potoki. Zamislite si zdaj to, kelko ton železa, bakra pa aluminija je šlo v kurac. Lepo pozdravljeni. Nahajam se v svoji kuhinji, kjer družini pripravljam večerjo. Pripravljam bom ciganski golaž, sestavine so reč čisto preproste, lahko tudi doma probate zastojn, vse kar rabite, ukraden krompir in pobožena devija. Hvala. Alo, ej, zakaj vi strašite malo dveco, ko jih mi cigani odpeljamo, če ne dopridni? Ma dajte, ne serite. Imamo mi za dosta svojih, ne pa kam še vaše pazili. To je resnica. Ti se delaš norca prav z teh klasičnih, ampak velja to še vedno, recimo za cigane, te klišeji, no, ko se kao, to še kar velja. Ravno prejšnji sem bil v Lidlu in pač meni se vidi, da sem cigan, se pa barva pa zletala. In en otrok je bil tako malo bolj poreden. Pa si ga ukradel. Ma ne, ona gospa rekla, če ne boš pridem, te bo tale gospod odpeljal, sem rekel, nič se ne sekirat, ker te ne bom, imamo jaz dva doma svoj. Prav, res, prav, še vedno to med ljudmi vlada. Ja, veš da. Čuj, imam en izziv za tebe v koncu najnega pogovora. Imaš telefon s sabo? Imam. Imaš. Kje? Kaj? Tu. Imaš, ok. Dej, posnami zdajle TikTok v meni. O tebi? V meni. Pa ga znaš da drafte, da ga ne boš takoj objavil, da ga boš povdaj objavil. Ok, dej ga v drafte. Se pravi, TikTok v meni posnaj, imaš izziv, posnam TikTok v meni. Komični ali? Ne, resni, ja, komični, ja. Ja, no daj. Čau, folk, ne boste verjeli, koga sem spoznal. Petra Graša. A ga poznate? Ne, to je fucking isto, Gartner. Pravi, da sem ful mali. Samo veste kak, on je skoraj 2 metra visok, ne, skoraj 2, jaz sem pa 160. On pravi, da sem jaz njemu ukradel, da sem večji, ko stvar, ki jo ima on v hlačah. Ampak jaz sem pa tak od spodaj, tak velik, kot je on. Samo on ne ve, da mu bom jaz zdaj celi baker odpeljal od tam. Dej to v drafte. Ok, se kaj pripraviš pred temi snemanji TikTokov? Ja, se. Si dal drafte? Ja, sem. Koliko se moraš pripraviti predno začneš snemati? 2-krat, 3-krat sprobam, ker včasih se tudi jaz začnem smejati, pol pa ni. Ok, kaj boš povedal TikTokerjem pa našim gledalcem, ki te zdaj gledajo? Kaj vam bom povedal? Povem samo to. Spremljajte me, spremljajte oddajo z Istokom Gartnerjem, TikTok Time. Bakra ne skrivat, ker se moram gledati. Bakra ne skrivat, ker ga bom najdel v vsakem primeru. Če imate priložnost, objavite kaki TikTok, nikoli ne veste, mogoče vam bo spremenilo življenje. En posnetek je čist dovolj, tako je moj posnetek bil. Lahko tudi finančno priglezete malo više, probajte, sej, proba ne košta, tako pravijo. Hvala lepa, uživaj, drži se, zdaj te bom povabil, da se umakneš ven iz studija in bo ta kavč za 3 sekunde fraj, kaj ti zdaj prihaja v našo družbo pa naslednja gostja. Ona je pa na TikToku znana pod imenom Frošeta. In ti njeni oboževalci, ki ji sledijo, so znani kot njeni paglavci. Se pravi, ona je ena velika mama žaba, ne? V resnici je ime Vesna Staroveški, danes je pa predvsem tukaj zato, ker jaz hočem v poslu spraviti njeno sestrično Sandro
in upam, da mi bo to ratalo. Ne? Dame in gospodje, z nami je fantastična, čudovita, prekrasna mamica po novem, ne? Frošeta, Vesna Staroveški. Lepo zdrav in dobrodošla v TikTok Time. Vesna, Kaj? ti je bila všeč ta napoved? Mislim, sem prav rekel? Ja, na vsak način vidim, da bi rad prišel v našo familijo. En delček, ja. En delček, ja. Čakaš moje odobrenje, ne? Daj mi povej, no, glede te tvoje Sandre, ne, ki ima tudi TikTok. Ne. Ja. Vidiš ti opcijo, ker tudi TikTok je razmišljal o tem, da jaz pa Sandra kaj mava. Ne. Vidiš ti opcijo dejansko, da bi jaz pa Sandra, da bi... Zdaj, če bom jaz finančno kaj od tega imela, da bom lahko kako provizijo dobila, jaz si dam zeleno luč. Ampak čakaj, za vsakič, ko bi jaz ne bi mogel tebi dati denar. Ja, normalno. Pa kako to misliš? Tako lepo, glej. Jaz sem brez zaposlitve, pač na nek način moram služiti, to mi je idealna prilika. Vesna, zdaj si mamica. Ne? Ja. Kak je biti mamica na TikToku? Lej, namreč gledalci, uporabniki TikToka so spremljali tvoja nosečnost, tvoje nosečniške težave, skoraj da ne tvoj porod, ne? In zdaj te poporodne zadeve ti vse objavljaš, rihtaš, imaš spominov, drugo, tretje. Kako si se odločila, no, da dejansko to materinstvo preneseš na TikTok, pa kak je bil odziv? Ker potem si, zdaj zadnje čase si znana potem, no? Okay. V bistvu, ker je to zdaj moj način življenja, bom rekla, materinstvo je to zdaj edino, kar lahko na nek način predstavim folku. Ja, večji del je lepo sprejeto, imaš pa tudi kakšne cvetke, ki znajo pametovati. No, zakaj to smo zadnjič govorili tudi z Cukr Pekerco, ki je bila gostja, vas starejša dekleta, ko niste več najstnice, jih ta mladina, mnogi jih ne marajo, rekoč, kaj ti stara baba delaš na TikToku, ti moraš biti doma za šporhetom, in se vprašam, kdo vzgaja te otroke tako, da mora zrela ženska biti za šporhetom in ne biti več seksi, ne biti cool, ne biti sproščena, kdo vzgaja te otroke tako, njihovi starši ali kaj hodiča? Ali so jezni, da ste starejši prevzeli dejansko primat na TikToku? Možno, da so jezni, da so pač razočarani, ne vem. Upam, da starši ne vzgajajo na tak način, no. Upam, da se to otroci med sabo imajo take razne pametovanja ali karkoli, no, ker če ne smo zafurali. Če bojo starši takle vzgajali, oziroma če mi jaz takle svojega otroka vzgajala, pol smo... Čujem, kako se pa odzoveš ti na te hejt komentarje? Od začetka sem vedno odgovarjala pač na lep način, ker vem, da za vsakim hejtom je pač neka ranjena duša. To mi noben ne bo rekel, da ni res. To pomanjkanje samozavesti ali karkoli. Zdaj pa iskreno mi je že vseeno. Tu pa tam še na kak čuden komentar, tak, ki res nima mesta, še odgovorim, ampak vedno na lep način, nikoli da bi nazaj. Hočem reči, mogoče na svet, z prve roke tvoj, ljudem, ki jih pa prizadanejo, recimo na TikToku, vem, da mnogi mladi, ko mogoče nimajo tako trde kože kot ti pa jaz, pa jih prizadanejo te negativne stvari, pa pol eni celo zbrišejo TikTok, eni obupajo, eni, ne vem, celo depresijo, pa celo samomor, naredi, bog ne da, ampak kaj bi svetovala tim mladim, ki jih kdo kritizira, ki jim reče, ti pa ne znaš plesati, ti si pa grda, ti imaš pa čudno faco. Kako se odzvati, no? Dajmo malo podučiti, mogoče mladino, ki nam jo gleda, kako se odzvati na slabo kritiko na TikToku, pa da to ne potre, ampak da še z večjim veseljem objavljaš naprej? Da v bistvu tist, ki napiše nek grd komentar, da... Kako bi zdaj to povedala, se sploh ne vem, kako naj rečem. Tist, ki napiše grd komentar, da to ne pove nič o tebi. Da to v bistvu o njemu pove, on je ranjena duša, z njim je nekaj, ne bom rekla narobe, pač ne vem, on je ali razočaran nad svojim življenjem, ali je premalo ljubezni doma dobo, ali kaj takega. S tabo je vedno vse okej. Ampak se ti moraš odzvati na to ali ne? Boljš ignorirati? Ignorirati, ker pravilo je tako, bomo rekli, hejt prinaša hejt. Bolj, ko se boš ti na hejt ozval, bolj bojo oni tebe v glavo jebali, po domače povedano, in vedno več hejta boš imel. Dajmo si, Frošeta, Vesna, zavrteti prvi sklop tvojih videov, da gledalci naši malo spoznajo, kaj za vraga ti na TikToku. Režija, prosim. Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente no sentadão. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. My music. Com
uživa, komunicira z mano. Če? Zavite proti severozahodu. Kam? Levo ali desno mi reči, nijam jaz zdaj cajta študirati. Zavite proti... Jezus, znaš, živa se joče, glede nehe, no. Kam? Levo ali desno? Polkrožno. Tega se spomnim, ko si te znake naredil duet takrat, ne? Če kože? Duet, ko sem rekel, da tudi jaz imam pa drugačne znake, ko mi... Aha, posnemanje žime? Ja, pa mi, kak meni punce dajejo razne znake in kaj jaz razberem, to sem pole šel malo na odraslo sceno. Vesna, kje dobiš ideje, no? Bom rekel, kar takoj prežgeš, pa snameš ali se kaj pripraviš prej, ali, ker recimo, glej, mnogi otroci pa tudi mladina, ki ima TikTok, razmišljajo, kako posneti dober TikTok, ali gre to spontano, ali se pripraviš, ali poštevaš trende. Kaj je recept, no, po tvoje za en dober TikTok? Ne, bodi samo svoj. Definitivno ne upoštevaj trendov, ker je preveč tega, preveč je zasičeno in pol, ne vem, 10-tič, ko boš videl isti video, boš kar scrollal. Osebno jaz na začetku sem se nekaj ful pripravljala, pa ne vem, 5000-krat en video posnemala, pa ne vem kaj, preveč perfekcionista. Zdaj pa dejansko navdih, posnamem, dam v drahte, zvečer objavim in to je to. In to je to? Večinoma pa potamali, tisto, kar se z njo karkoli takega dogaja, ali pa če ne vem, karkoli, kar se mi čez dan zgodi zanimivega. Zakaj, klasično vprašanje, ampak ga moram vprašati, zakaj si naredila TikTok pravzaprav? Zaradi karantene. Karantena te je pripeljala to. Zakaj si nisi OnlyFans naredila v karanteni, tako vse ostale punce? Kaj pa je sploh OnlyFans? Tako se ženske slačijo pa služijo denar. Aha. Zdaj se dela neumno, kaj je to OnlyFans, pa te sledim že pol leta. Kaj je to OnlyFans, je rekla, ne, okej. Ne, res nisem vedela. Ja, zdaj veš. Kaj sem hotela reči, v bistvu me je Sandra v to pripeljala. Ja, moja Sandra. Ja, tvoja Sandra, naša Sandra. Naša, okej. Me je v to pripeljala, najna. Pač in takrat sem pol začela objavljati, zanosila, službo zgubila in sem rekla, glej, tole mi je prilika, zakaj pa ne, nikoli ne veš, mogoče pa kaj iz tega rata, ali pa če ne druga, glej, samozavest si dvigujem s tem, ko se snemam, čeprav mogoče to včasih ni dobro, ampak okej. Se pravi, če izpostaviš, hočeš reči, da bolj ko se človek snema, bolj je samozavest. Ja, res je, ja. Da mu ni več tako nerodno, pa aha. Vsaj pri meni je tako, no, pa mislim, da je tudi pri marsikomu drugemu tako. Čuj, ampak gled, če ne bi imela TikToka, ne bi bila zdaj tu z mano v oddaji, ne? To je pa res, ja. Jaz bi te sicer povabil v oddajo Gartnerjev bordel, drugo oddajo, ne? Sam te nisem, ne? Sem te raj v to, ne? Zdaj, če sem se zmotil, mi povedi. Ne, čisto je. Lahko počakaš do večera, pa naredim večerno zgodbo še. Ja, nisem vredno oblečena za tisto večerno zgodbo. Boma odpela, gumbek zgodni, pa smo naredila, ne? Okej, Vesna, predno gremo na drugi sklop, daj mi še to povej, no? Te kaj prepoznavajo ljudje na ulici? Ja. Večinoma otroci, bom rekla, ful lepo reagirajo, dosti so sramežljivi, no, veš, pa je tisto, to, pa jih jaz pol lepo pozdravim, pa kar rečem, kaj punce, fantje, ste zdi to, kaj me prepoznali to, drugač pa ja, tudi starejši. Ampak si predstavljala lahko, recimo, da bo TikTok dobesedno prinesel eno slavo, ne, kaj jaz gledam tudi sebe, recimo, ne. Folk dobesedno se za tabo dere, se te vstavlja, se slika. Jaz recimo sem znam po drugih stvareh bil, ne? Ampak zadnje čase me vstavljajo mularija, ko sploh niso moja ciljna publika. Ampak na TikToku pač tudi budala, razumeš, ne? Pa ej, lulike, stari, dej, mama te gleda. Ne, pusti mamo, luli, okej, ne, veš. Hočem reči, folk dobesedno res, TikTok je folk požaral, ne? In kdo tam ustvarja, pa ima neke svoje sledilce, svoje oglede, dobesedno zvezda je postal za to bazo ljudi. Si predstavljala? Ne, v bistvu nisem...
Jaz nisem mislila, da bo to tak, no, čisto iskreno, ali pa ne vem, te vsaj poznajo tisti med sabo, ko se takle mi poznamo ali karkoli. Ne pa da pol, naprimer, cela garda ljudi za ta bo hodi. Tisti, če nimajo svojega profila ali pa imajo profil, kar tako gledajo, čekirajo. Gremo na drugi sklop tvojih videov, Vesna, pa da vidimo, kaj si nam še pripravila, pa kaj ga lomiš. Zavrtno. Jaz sem vesel, jaz si zapel in vem, da zdaj bom doma žel. Sredi Šiške v Ljubljani, tam si pravi, kaj so pravi, tam nocoj se bom imel. Drage mamice, imam eno vprašanje za vas. Ali sem samo jaz čudna, ker včasih živi tale Aptamin vkraden, ker mi je ful dober? Ali je še Kera tu, ki ima tole ful rada? Mene je to ful dober. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me. Look out, 'cause here I come. And I'm marching on to the beat I drum. I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is me. When the sharpest words wanna cut me down, I'm gonna send a bird, gonna drown a man. This is brave, this is bruised, this is who I'm meant to be, this is me. Kako funkcionirata seksi ženska in novopečena mamica na javnih WC-jih? Posneto po resničnih dogodkih. Kaj sem lepa? Super. Wow, kaj lepa previjalna soba. Wow, to bi pa jaz doma. Če vidim, da celo familijo ti vključiš v te svoje videe, ne? Kaj pa pravi fant? Oziroma, imaš moža ali fanta? Fant. Kaj pravi na te tvoje norije po TikToku? Se križa ali te podpira? Za določene videe se malo križa, večji del pa podpira, ja. Ker dlje, ko si gor, bolj spogubna, ne? Ja. To bi lahko OnlyFans imela v bistvu. Zdaj si že ready za OnlyFans? Ne vem, mislim, povej, si ready? Boš naredila to zgodbo? Tam več zaslužiš, ker na TikToku ne zaslužiš. Ne. Okay. Mogoče pa kom starejša. Vesna, imaš telefon s sabo, imaš, ne? Evo, imam izziv za tebe. Pokaž nam, kako ti posnameš v bistvu TikTok, pa da mene vključi zraven, karkoli želiš, evo. Ja, zdaj pa ne. Zdaj pa da bi vidimo. Pa moram v TikToku posnet ali posnamem tak? Mislim, ko kričeš, no? Samo da boš pol posnela, da boš pol daj, pol objavila. Ok, bomo kar v TikToku. No, ne. Ker bo prej fertik. No, ne. Improviziri zdaj. Bom, brez skrbi. By the way, rabim nov telefon, zaradi tega, ker mi ful šteka, tako da če ker ponuja. Izgovori, ja. Imam eno vprašanje za vas. Ko naj jaz s tem človekom naredim? Tako strašno bi rad prišel v našo familijo, hvala Bogu, ne k meni, tako strašno bi rad prišel v našo familijo. Ko naj naredim? Ko naj spustim? Ga naj spustim? Sandra, ljubim te in vse, dal bi ti vse, poljubil bi vsak centimeter tvojega telesa in plačal za vsak centimeter. Ok, dovolj, Dživa posluša, dovolj. Ok. Kaj naj, dam? Ga spustim v našo familijo ali ne? Aha, take izzive ti narediš, ne, da pol ljudje povejo, ja, ne, ok, daj to odrafte. Ja. Vesna, ob koncu, predno povabimo še našega Bakrenega zraven tebe, kaj imaš za sporočiti dejansko našim gledalcem, TikTokerjem, ki te gledajo, tistim, ki te imajo radi, pa predvsem tistim, ki te nimajo radi? Kaj bi rekla? Tisti, ki me nimajo radi, mi je dejansko vseeno za njih, čist tak. Zaradi vas sem še bolj pogumna, še rajši snemam. Tisti, ki me imate radi, tisti, ki me boste še imeli radi, pa tisti, ki bi radi snemali, boste samo svoji, boste prisni, ne biti nališpani, ne biti nakičeni, naštimani, ker pristnost vedno prinese nekaj najboljšega. Pa snemite, začnite snemati. To je to. Lej, Bakreni, ti malo sem, ne? Veš, kaj me zanima, ne? Jaz sem se pozanimal malo tebe. Ti si v svoji vasi znan kot velik šarmer, ne? Si že noseča?
Ne. Okay. Ti pa je žensko samo pogledaš in je ona noseča, stari moj, ne. Zdaj pa ne vem, a to štima, ne štima. Kak je to pri vas, romskih zgodbah, da imate toliko otrok in da ženske takoj, da so takoj zano, ali kaj ne rečem, no? Ja. Dobro, zdaj pri meni glih, jaz nimam dosti otrok, jaz imam samo 2. Ja, za 2 veš, to smo rečili, za 2 veš, ne. Vesna ve za enega, recimo, ne, ja. Veš, mi imamo ful dobro seme, res. To je znanstveno dokazano. Ja. Okay. To je znanstveno dokazano. Sam veš, kaj ti povem. Si že noseča? Ne. Okay. Ne, čutim nekaj. Samo moram tako pogledati, moram to tisto reči zgoraj sam. V bistvu tak ti povem, glede na to, kakšne krvi sem jaz, ne? Zajebana Zagorka, zajebana Zagorka, pa ti kao cigan, ne? Iz tega otroka nikoli ne v nič dobrega. Ne, to pa res ne. Tako da, glej. Čuj, problematičen. Ja. No, da te izzovem, no, Bakrin, recimo, da bi ti mogo njo usvojiti, ne. Kaj bi naredil? Kako vi, cigani, po domače rečeno, da tako hiter ženske usvojite, ker vi ste znani, potem prideš, narejen, ne? Ja, tako sem usvojil svojo ženo, ne? No, pa se to ti pravim, no kaj bi naredil recimo z eno takšno malo bolj starejšo, malo bolj zajebano, po domače rečeno, ki se ne da kar tako na 1, 2, 3, ne? Kaj bi naredil? Bi kaj ukradil? Kaj, to vidim, tekle ima če dali manj, tekle svetlečih ima če dali manj, ne, ja. Jaz bi torbico ukradil, začel ono ziha za mano laufala. Definitivno. To je v sekundi. Ja, pa kaj bi pa, mislim, bi bila s tabo pola, kaj? Ja, ne vem. No, v bistvu, če bi me dobila. Koliko časa bi rabo, da njo usvojiš med nama, recimo, kaj misliš? Koliko trd oreh je? Ne vem, tako, karakterno mislim, da je zelo trd. Ja, in koliko bi rabo, no? Mislim, da 3 minute. Veste, ti si vdana, imaš fanta, si načeloma resno dekle, ampak bi te še kdo malo svojil, napeljal na kakšne grehe, na zmenek, na kavo, ne vem, recimo en tak simpatičen pep, ko je on, no. Pač bom rekla žal ne. Kar se tebe tiče, če bi pa iskreno Džiboni me povabil v kaj takega, sorry Robi, ja, lej. Se pravi, Džiboni bi te zval. Noč. Vajin zadnji stavek, ne, ki ga bo ta rekla drug drugemu, ne, bo kaj? Upam, da se še kje vidimo na kakšni televiziji. Vidiš ga. Pa mogoče kaj tudi skupaj posnela, kakšni duet. Poznam jaz. Zapet ali kaj? Ne. Poznam jaz te tvoje duete, ne. Poznam jaz te tvoje. Ne, na TikToku. Aha, na TikToku, okej. Sam ti je simpatičen, ne? Ne, barva se igram, barva. Barva privlači ljudi, ne. Dame in gospodje, to je bil še en TikTok time. Jaz sem zelo vesel, da sta se Infrošeta in Bakri odzvala po vabilu. Jaz upam, da ste uživali, da se imate fajn, da nas boste gledali še naprej, kajti mi pripravljamo res veliko presenečenj. In računamo torej na vaše sodelovanje, ko ta oddaja postane še bolj znana, bomo tu počeli še več, kot počnemo zdaj. Skratka, gledaj, kaj ne rečem, ne? Ne biti samo na TikToku, bote tudi v oddaji TikTok Time na TV Arena. Držite se, lepo zdrav in se vidimo. Pa v ponovitvah se vidimo tudi, ja. Čau.